Idejo o gradnji jezu na Močivcu je dalo Planinsko društvo Ljubljana in sama gradnja je bila dokončana istega leta, se pravi leta 1948. Jez je bil zgrajen z namenom, da zadržuje v zaledju vode, da se ustvari akumulacijsko jezero, ki bi potem poganjalo turbino za malo hidroelektrarno. Po naših informacijah hidroelektrarna ni nikoli delovala. Namen pa je bil zamenjava obstoječega bencinskega agregata, kar bi pač pomenilo, da za tiste čase, da je tak poseg upravičljiv. Ta gradnja se je pa zgodila ravno v tem obdobju, ko ni bilo nobenih pravil, režimov ali kakršnih koli omejitev v tem območju. Ima neko vodno zadrževalno funkcijo, ki pa sploh ni potrebna tam. Nima nobene hidrološke funkcije, nima nobene funkcije, da bi bil potreben za to, da bi obvaroval kakršenkoli objekt. Ima pa izrazito negativno naravovarstveno, pa tudi estetsko funkcijo. Jez počasi propada, ker ga ne vzdržuje nihče, ker pač ni potreben. Betonski del jezu odpada, pač z leti nihče ne ve, kako ali na kakšen način bo jez pač naprej propadal. Jezovi na vodotokih, da za ene stvari jih potrebujemo, velikih je pa, ki jih ne potrebujemo več in bi jih lahko odstranili. Ljudje odstranitev jezov dojemajo zelo različno. Eni smo zelo za, ker nam je to nek tujek v okolju, drugi so pa na jezove lahko navezani, te pa včasih ga dojemajo kot del njihove krajine in si v resnici ne želijo odstranitve. Ko je bil ta jez zgrajen, so se planinci delili na nek način na dva tabora. Na tistega, ki je to podpiral, ker je razumel problem gospodarjenja Planinske koče, do tistega, ki tega ni podpiral, ker ga je pač motil umetni objekt v naravnem okolju. Danes v hribih se vedno več srečujemo z tem nekim potrošniškim odnosom do gora, kjer obiskovalec gora pričakuje enako storitev v gorah kot v dolini. Ker pravzaprav ljudje v gorah puščamo velike odtise. Eno samo kot obiskovalci, po drugi strani pa tudi z hlastanjem po virih, ki jih imamo v gorah. S projektom Amber so ugotovili, da je več kot 1 milijon pregrad na evropskih rekah in od tega jih je preko 100 000 nefunkcionalnih in bi jih bilo najbolje odstraniti. Prva odstranitev jezu na slovenskih tleh bo za nas, tudi zame osebno, zelo velik dosežek, ko se bo zgodil. Odstranitev jezu na Močivcu bi za Triglavski narodni park pomenilo, da bi lahko uresničevali tiste osnovne cilje in namene, zaradi katerega sploh imamo Slovenci park, in sicer prepuščanje vsaj osrednjega območja naravnim procesom. Predvsem gre za premik v glavah, ker po svetu vemo, da odstranitve potekajo že preko 20 let. Ko bomo enkrat pokazali, da slabih posledic ni, da so pa zelo pozitivne, dobre posledice, se bo začelo tudi pri nas več odstranjevati, kot se trenutno, in tudi to prvo odstranitev kot tako vidimo in jo želimo tudi predstaviti kot začetek ene lepe zgodbe. S tem bi v bistvu nekako zadostili tudi enim dolgoletnim prizadevanjem, da bi se ta tujek v tem prostoru odstranil. Pa v bistvu je ena tako sporočilnost, no, da če so neke napake, ki jih je človek čisto legitimno storil v prostoru, ker so bili pač čisto drugi časi, da jih lahko popravimo in lahko pač omogočimo vsaj v enem delčku Slovenije, da pač narava gre svojo pot. Mislim, da obiskovalci gora, znotraj njih planinci, bodo eventualno rušitev jezu pozitivno sprejeli, tudi če bi se to zgodilo danes. Že 40 let hodim tlele mem, pa še danes ne vem, zakaj tlele tale reč. Mogoče kdaj dočakala, da tega ne več, ker kar napaše tle not v ta okolje.